Ja, tudi letos velikonočnica že vabi obiskovalce, tako da vsi prisrčno dobrodošli. Cvetov je že kar precej, cveti pojavili so se že približno pred 3-4 tedni, pa bolj posamezni, tako da se daj pa že kar polno in v polni velikosti vreme gre temu na roko. Tudi v društvu smo bili aktivni, tako da smo pripravili ograjo zaščitno za rastišče, tako vrbno kot to iz Kovinske, ki je obstoječa in pletenice, ki je obstoječa čez celo leto stoji. Prav tako smo postavili informacijsko točko, kiosk, kjer pač spremljamo obiskovalce, kjer je tudi možno pridobiti prospekte, kakšne spominke in pa normalno predvsem pa informacije o samem rastišču in pa o orožji. Tako kot sem že rekel, prisrčno dobrodošli. Turistično lepšovalno društvo Ponikva je ena aktivnejših v Šentjurski občini. Kaj ste morda postorili v zadnjem času in kakšni so načrti za letošnje leto ali bližnjo prihodnost? Letošnje leto bo ponovno precej pestro. In sicer naša prva akcija je normalno vezana na velikonočnico. Sledi konec meseca marca bomo izvedli pohod in sicer Kocenov pohod. Povodom obletnice, 150. obletnice izida Atlasa, ki je bila prvega Atlasa, ki je bila lani. Predstavljena bo tudi nova knjiga gospoda Brvarja in sicer to bo prireditev, ki bo v soboto, konec marca. Zaključil se v pohod na normalno v Hotunjo pri spominski sobi Blaža Kocena, ki bo tudi poskrbeno za pogostitev obiskovalcev oziroma teh pohodnikov. Sledil bo občini zbor in nekatere druge aktivnosti, čistilna akcija vse slovenska, tako da teh spomladanskih aktivnosti nam ne manjka. Potem bomo si privoščili en izlet po Sloveniji, na kar bodo sledile še nekatere druge ureditve, predvsem informacijskih tabel in pa letošnjem letu bomo pridobili sredstva za postavitev informacijskega terminala. Mi smo ga imenovali Vseved na trgu pri Ponikvi, pri cerkvi svetega Martina na Ponikvi, tako da upamo, da bo obiskovalce tudi to pritegnilo in jim podalo tiste informacije, ki jih pričakujejo, ko pridejo na ogled, pa moče so bili sedaj prikrajšani za njih. Jesenski del bo posvečen Martinovim dnevom, ne smemo pa pozabiti, da je celo letošnje leto posvečeno Slomško v občini Šentjur kot Slomškovo leto, tako da bo kar nekaj prireditev, ki bodo vezane na te dogodke in tudi tam smo vključeni zraven kot soorganizatorji, kot pomoč pri glavnih organizatorjih posameznih prireditev.